Zdravo, poslušalke in poslušalci, bralke in bralci Večera. Veseli smo, da ste v naši družbi. To je Večerje zjutraj, dnevni informativni podcast, v katerem vam predstavljamo Večerove udarne novice dneva. Danes je četrtek, 26. marec 2026. Moje ime je Tjaša Gajšek. V nadaljevanju. Cene hrane so v Sloveniji v zadnjih letih poskočile. Maribor na novi center za sluh in govor čaka že leta, kje so postopki do novogradnje. Pred zgodovinskim koncem tedna v Planici smo se pogovarjali z Anžetom Laniškom, Niko Prevc in Niko Vodan. Bodo padali svetovni rekordi? Naročite se na podcast, da boste obveščeni ob izdaji naslednje epizode. Vse skozi smo z vami na vecer.com. Podražitve hrane občutimo ob vsakem obisku trgovine. Pogosto slišimo, da smo še pred nekaj leti nakupovalni voziček s 50 evri napolnili, danes pa za ta denar komaj napolnimo eno vrečko. Vida Božičko-Steinberger, naša novinarka, ki se je ukvarjala s podražitvami hrane, povej, so tole miti ali temu pritrjuje tudi statistika? Ja, cene hrane so v Sloveniji v zadnjih letih res doživele znaten skok. Temu pritrjuje tudi statistika. Cene hrane in brezalkoholnih pijač so se februarja letos na letni ravni zvišale za 3,6%. Če pa pogledamo neko daljše obdobje, se je hrana v zadnjih 5 letih podražila kar za 50%. To je res veliko in zato potrošniki upravičeno tarnajo, da danes za isti denar dobijo bistveno manj. Največjo rast cen smo sicer zabeležili leta 2022, ko je na cene močno vplival začetek vojne v Ukrajini. Napovedi zato tudi zdaj kažejo, da bi lahko zaradi vojne na Bližnjem vzhodu sledile večje podražitve hrane. Kaj pa vpliva na te podražitve? Predvsem više cene nafte in zemeljskega plina, kar pa, kot vemo, potegne za seboj tudi vse ostalo. Med drugim prinese više cene transporta, proizvodnje in predelave hrane. Dražja energija pa vpliva tudi na proizvodnjo mineralnih gnojil, od katerih pa smo v Sloveniji povsem odvisni od uvoza. Tudi v živilski industriji že čutijo pritiske, predvsem na cene embalaže za živila, zlasti aluminija pa tudi plastike. Vpliv pa bo, kot pravijo v industriji, tudi na cene sladkorja in čokolade. Dobavitelji pa jih tudi že opozarjajo na višje cene stroškov ladijskega prevoza. Pa kmetje, kako bodo ob začetku te sezone prenesli vse podražitve goriva in gnojil? Ja, kmetje podražitve že občutijo. Prav zdaj imajo namreč največ dela na poljih in zato trošijo največ kmetijske nafte. Na Kmetijsko-gozdarski zbornici zato ministrstvo pozivajo, naj jim pride nasproti z izplačilom državne pomoči. Te so namreč že bili deležni pred 4 leti, ko smo se prav tako spopadali s svetovno energetsko krizo. Vida, hvala za razlago. Danes bodo mestni svetniki Mestne občine Maribor obravnavali občinski podroben prostorski načrt za območje, kjer je predvidena novogradnja centra za sluh in govor Maribor. Projekt, ocenjen na 22,7 milijona evrov, je sicer uvrščen v državni načrt razvojnih programov, a do prve lopate vodi še dolga pot. Prostorski akt je javno razgrnjen do 13. aprila, nato sledi projektna dokumentacija, gradbeno dovoljenje in razpis za izvajalca. No, medtem pa center že deluje na 4 lokacijah, v dotrajanih in pretesnih prostorih, in skoraj 370 otrok in mladostnikov čaka na sodobnejše pogoje. Direktor Uroš Krajnc pove, krpamo luknje na vseh področjih. No, in to je morda najbolj natančen opis stanja, piše naša novinarka Barbara Bradač. Ne razvoj, ne napredek, ampak krpanje in improvizacija. Zaključek gradnje je po zdajšnjih napovedih predviden leta 2029. Pišemo pa seveda danes v Večeru na športnih straneh tudi o skakalnem prazniku v Planici, ki se je s preizkusom letalnice začel včeraj. Potem, ko smo že objavili intervju z Domnom Prevcem, smo se tokrat pogovarjali z Anžetom Laniškom, ki pred domačim zaključkom poudarja predvsem sproščenost, užitek in iskanje pravih občutkov v zraku, ter ostalimi člani slovenske reprezentance, ki danes čakajo kvalifikacije za jutrišnjo tekmo. Svoje adute ima tudi Timi Zajc, zanimivo zgodbo pa piše Rok Masle, ki se po poškodbi presenetljivo hitro vrača. Planica pa letos prinaša tudi zgodovinski trenutek. Prvič bodo na letalnici bratov Gorišek poletele skakavke. Nika Prevc v dolino pod Poncami prihaja brez rezultatskega pritiska, a z jasno željo, da sezono sklene na najlepši možni način.
V odlični formi je tudi Nika Vodan, ki je minuli konec tedna v Vikersundu večkrat popravila osebni rekord in dobila potrditev, da lahko leti zelo daleč. Celo dlje od svojega moža, nekdanjega skakalca. Kaj sta nam povedali obe Niki? Kako najboljša skakalka ta hip komentira izjavo brata Petra, ki je malo v šali in malo zares napovedal nov ženski svetovni rekord. To je bil večerodnevni podcast, večer je zjutraj 26. marca 2026. Z vami sem bila Tjaša Gajšek. Kakovostno novinarstvo lahko podprete tako, da se naročite na tiskani in spletni Večer. Postanete naš sledilec in bralec na družbenih omrežjih, naročnik naših podcastov in newsletterjev. Tako boste podprli novinarstvo, ki prinaša avtentične vsebine, ki pripravljajo naši novinarji in jih drugje ne boste našli. Želimo, da razumete, kako se vrti svet. Želimo vam odstreti pogled v čas in prostor, v katerem živimo. Veseli bomo vaših komentarjev, pobud in kritik na različnih kanalih. Se beremo in slišimo.